so celo noč bodyguardi taki, ne. Zanimiv Slovenci, ne. A ja? Ja. Se posluham, posluham pa sploh ne moreš priti zdaj v Afganistan, ne? Čez Khyber Pass, recimo. Ne, čez Khyber Pass ne. Ali pa pri Heratu. Jaz sem šel na Khyber Pass leta nazaj, ko sem delal eno reportažo. Takrat po Rusih. Tako po Rusih, ki so o gojenju opija. Je bilo zelo zanimivo. Na Khyber Pass čez pa nisem šel. Na pas ja, ampak ne pa v Pakistan. Zanimivo je to, kako smo tam živeli, ne? To je čist vojaški režim. Čakaj, zdaj pred kratkim je bilo še tako, da v hotelu si sicer lahko šel, so hoteli? Ne. V Afganistanu zdaj govorim. Ja, ne. Ampak ne greš v hotel. Ja, pred par leti si šel pred Covidom. Ja. Pred Covidom. Jaz bi lahko šel, sem šel na afgansko ambasado v Indiji, pač v Delhiju, ne? Ja. In so rekli, da lahko, ampak pa me Pakistanci niso spustili noter. Je pa, ga dobiš, da, se to, pravijo, da en dan ali dva je še v redu, če si pa več, te bo pa eden koknul. Ja, sigurno. Ne, so recimo, ne, zelo zanimiv, ne, jaz sem šel pol v Herat, ne, Herat, ja. Herat. Herat je na iranski strani. Tako. Neke džamije res čudovite. Ja, fantastične. Čudovite, neka plava, taka. No, in so nas ti lokalci pripeljali, ne. Sem jaz rekel, jaz bi šel tam proti večeru, ne, ki je pač Blue Light pa to. In so me pripeljali, jaz začnem tam... Kakšen Blue Light? Pač plava luč, ne, ta večerna. A ja, aha. Ja, naravna. Ja. In sem hotel takrat, ne, da sonce posijeta zadnji, pa pol se luči pa žgeja pa to. In oni meni reče, jaz se glih z avta spokam, a veš ven, začnem nekaj opremo, naredim par fotk, potem reče, pejmo. Kakšni pejmo, pizda, jaz sem zdaj prišel. Takoj moramo jeti, ne. Sem rekel, ja, pa rekel, bomo prišli nazaj. Sem rekel, ja, kam hodi nazaj, zdaj smo tle, ne. A ne, je rekel, ne. Čim si delkat pa ure, se organizirajo, vidijo, telefonirajo, ne. In ko ti greš, pač reče, ok, šel je. In smo prišli, dejansko smo šli čez pol ure, in prišli nazaj in smo to 3-krat naredili. In smo hodili. Tako da ja, je zanimivo. Mater, to ste verjetno pol v kakšnih vojašnicah bolj spali, pa tako naprej. Ne, spali smo v temu... Pač zelo zavarovan. Ja, zelo zavarovan, itak. To je zelo zanimivo bilo to. To je bila ena baza, taka vojaška, ne. Čakaj, če bi hotel kaj potvati, če si kaj slišal slučajno, ne? Zdaj una pot na jugu, čez Kandahar, pa tako naprej, tista je najbolj običajna? Zdaj se baje da posod. Ja, ko imaš tri poti so, ne? Ja, zdaj baje varno, ja, je posod. Zdaj sem se pogovarjal, da bi šel spet, sem rekel, kako se pa potuje, je rekel, ni problema, ne. Bistveno boljš kot prej, pač zdaj imajo talibani vse v rokah, ne. Ja, in so morali začeti malo razmišljati, zdaj, ko so oni oblast. Zdaj morajo pač imeti oblast, ja, morajo imeti tam pošlihtane, ne, po celi državi morajo imeti pač pošlihtane, morajo oni si prvoščiti, da bojo tam meni neki gasrala, ne. Čakaj, tisti, ki so napadali, so bili tudi talibani, so bili kakšni uporniki proti talibanom, ali kaj? Takrat so talibani, ja. Zdaj imajo pa oni oblast, tako da morajo biti tih. Morajo biti tih, zdaj pač delajo kot oblast, ne, takrat so pa, v bistvu so tako naredili, takrat so mednarodno letališče napadali to, ne. To je bilo 3 dni potem, ko sem jaz pristal. V bistvu so najeli tam ene bajte, bliz letališča, bliz nas tudi takrat. In so tam postavili pač minometa, ne, par minometov na dvorišče in so sam eno za drugo granato in so letele lepo pač do letališča in so padali na letališče, ne, ker to sploh v javnosti ni bilo, ne, jaz tako dam kličem, a veš, ne skrbeti vse bo. Ja. Tako, ko pa je? Ja, letališče obstreljujejo, a ja, in to se sploh ni vedeli tle. A to je oni ta veliki minometi, oni 90 mm. Tisti luknjo naredijo. In pazi, vse sem rekel, ne, in oni so vedeli, to je suicide mission, ne, oni so vedeli, da bojo pač prišli Američani, takrat še, ne, in jih bojo skokali in so jih, ne, takoj so prileteli, mislim, takoj, čez pol ure, oni so strelili, veš, v pol ure ti eno za drugo jih kar dost vržeš noter, pa čez. In pa so sam prišli, pa sam brum, do konca cela četrt je šla, ne.